Lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci, cenjene gledalke. Vesela sem, da ste ponovno z nami v naši oddaji Skupaj po domače na televiziji ETV. Ja, veselo smo že zakorakali v tisti mesec, ki je poln pričakovanj, poln lepih in dobrih trenutkov. Veliko zaključkov se nam obeta, dobre glasbe, dobre volje in energije. Ja, to je tisti čas v letu, ki ga imenujemo mesec december. Ja, nič ni narobe, če se znamo v mesecu decembru poveseliti in kaj je dobrega, kaj je v bistvu boljšega kot dobra domača narodno-zabavna glasba. Jaz pravim, da nič ni boljšega kot le to in tudi danes ne bo čisto nič drugače. No, seveda pa imam danes poleg novih glasbenih gostov in prijateljev ob sebi tudi skrinjo oziroma, bom rekla, gajbico domačih dobrot. Ja, kaj več boste izvedeli v nadaljevanju, lahko vas pa že sedaj pozovem, da boste pozorni na našo nagradno igro, ki sledi. Zato pripravite mobilne telefone in si zapomnite telefonsko številko 03-56-57-177 in nas pokličite, ko bo čas za to. Seveda morate ostati z nami vse do konca, saj nikoli ne veste, kdaj bom rekla jaz tisto besedo oziroma kdaj vam bom postavila nagradno vprašanje. No, še prej pa se zavrtimo, seveda vi doma, ob zvokih ansambla Razgled, ki so že pripravljeni v studiu. Thank you.
Ja, december je čas pričakovanja. Vsi nekaj pričakujemo in tisti čas v letu, ko vse več pozornosti namenimo svojim najdražjim, svojim družinam, svojim prijateljem in pa tistim, ki jih imamo seveda radi. Jaz verjamem, da je tudi pri članih ansambla Razgled tako, no v svoji družbi pa že sedaj pozdravljam Kristjana Naglica. Dobrodošli vsi skupaj. Hvala lepa in lep pozdrav tudi iz naše smeri.
Povej mi, je tudi za vas tale decembrski čas, čas praznikov, čas praznovanja, čas nečesa več? Kaj bi ti rekel? Ja, tako je. Tudi pozna se na vseh področjih. Pričakujemo Božič, novo leto, hkrati družinski čas, hkrati pa tudi največ dela za ansamble. Tako da smo zelo razpeti med ljudmi in družino. No, želela sem omeniti tudi to, da se verjetno kot ansambel v tem predprazničnem času srečujete z igranjem oziroma s povečanim številom igranja, kaj ne? Tako je, ja. Tukaj so novoletne zabave in take stvari. Tako da ja, je kar pestro. Je pestro, je. Ampak luštno, a ne? Luštno pa. Kaj pa vi kot ansambel? Imate mogoče vi kakšen zaključek? Potegnete črto skozi preteklo leto ali to naredite pol raje v januarju? Ja, dejansko imamo navado, ja, da se kot ansambel dobimo tako nekam gremo, no, v eno kočo ali nekaj tacga in naredimo, se pravi, pregled leta, plane za naprej. Letos nam to žal ni uspelo v novembru, tako ker smo to naredili lansko leto, tako da bomo to naredili v januarju. Bo pa vsekakor, ker smo opazili letos, da če si zadamo neke plane, da je to potem veliko lažje uresničiti, kot ker pa če delaš iz danes na jutro. Pa tudi zaslužite si, a ne, en zaključek, a ne? Tudi to, ja. To je bilo pa ravno prejšen vikend, smo imeli zdaj vikend nazaj, smo mečkem pršut rezali, pa pil, tako da smo sok. Ni bilo nič pretiravanja. Tako da ste imeli v bistvu, kak bi rekla, začetek oziroma dobro popotnico za veseli december. Tako je, ja. Odlično. Mislim, da je prav, da tudi ostale člane še predstaviš. Kdo so tvoji soborci na odru? Z veseljem. Se pravi, če začnemo kar tam čist na desni strani, je Katarina Ramač, doma iz Strug na Dolenjskem. Odlično poje, jodla. Ja, smo ugotovili. To ste videli, ja. Zagrela je studio s svojim jodlanjem, no, moram res pohvaliti. Specialiteta njena so Avsenikove stare viže. Tako, če grem naprej, Marko Buh, doma iz Katarine nad Ljubljano. Zelo en tak prijeten fant, z veliko mu nasmeham. Velikrat se hecamo, da ima ta fant istega zobarja, kot Franc Mihelič, ampak to pohvalno, res take lepe zobe in nasmeh, to pritiče harmonkarjem. No. Potem pa naš šef, vodja, Simon Zorc, basist, bariton, kontrabas, bas kitara, tako da on nas pa je skupaj spravil, pa skupaj nas drži. Pa takele stvari ureja, pokliče na televizijo, pokliče na radio, tako da. In kako dolgo že ureja te zadeve? Kako dolgo že vaša pot obstaja in kako se je v bistvu pravzaprav začela? Pot ansambla se je začela pred 4 leti. Potem so pa tako na vsakem začetku rahle menjave bile. In smo počas prihajali zraven. Najprej je prišel Marko. Pa Simon sta bila prva, potem sta mene povabila k sodelovanju in nato še Katarina. Dobri 2 nazaj. Zdaj pa gremo svojo pot. Kje je potem vaš sedež? Kje se ustavljate na vajah? Ja, glede na to, da smo kar z različnih koncev Slovenije, se pravi iz Gorenjske, potem tako. Ljubljana pa Dolenjska, se dobivamo vsakič prejemo, no, da se te potne stroške razdelimo. Kadar je pa recimo za zabavno glasbo, delamo z bobni, imamo pa pri Marko tudi, da je, ni treba prevažati vse te krame. Še bolj lušno je, če vsakič prijenimo drugemu, ne? Tako je, bolj ja. Pestro. Ja, se ne naveličamo. No, povej mi, se vam je v času vašega delovanja, no, vem, da se vam je pripetilo marsikaj zanimivega, ampak kaj bi ti izpostavil, če bi ti zdaj rekla, da se na eno stvar osredotoči, kaj je tisto, na kar najprej pomisliš? Ja, težko je. Se osredotočiti je pa, mislim, zdaj, da bi en dogodek izpostavil, ga ni. Zelo veliko smeha imamo mi na vajah ali pa tako, recimo, tudi, ko se dobimo ob temu zaključku, to namreč traja 3 dni. Je najbolj zanimivo to, ker eni od ansambla to se celo noč smejijo, drugi pa radi spali. To je najbolj, no, kadar smo skupaj, je smeha ogromno. In to je v bistvu največ. Smeh je pol zdravja. Tako je. Smeh je tisto najlepše zdravilo, ne? Ja, no, se strinjam. Kristjan, povej mi, si že kdaj sodeloval v kakšni nagradni igri? Že sem sodeloval,
tudi že nekaj sem zadev. A res? Ja, no, evo, Kristjan, tudi vas poziva, da ostanete z nami in da boste v nadaljevanju večera prisluhnili naši nagradni igri. Splača se poklicati, nagrada je zares lepa. No, s člani ansambla Razgled bomo v nadaljevanju še poklepetali, še bo smeha, še se bo igralo. Povedali bomo, kakšni so njihovi hobi, kaj najraje počnejo v prostem času. Vse to pa v nadaljevanju našega večera. Ko bo lunca z neba zasijala, skupaj šla bova midva na pot. Ti molči mi boš roko podala, jaz objel te bom, draga, toplo. Jaz objel te bom, ljubica vroče, ti po ljub mi boš dala slada. Kar bilo je takrat nemogoče, se izpolni večerni bom rad. Vso dolgo noč mi v prsih srček nagaja, ko prek poljan srci mi kljub si uhaja. Morda takrat se bo najina želje spolnila, ko prek poljan skupaj šla bova midva na pot. Z neba zasijala, skupaj šla bova midva na pot. Ti molči mi boš roko podala, jaz objel te bom, draga, toplo. Jaz objel te bom, ljubica vroče, ti po ljub mi boš dala slada. Kar bilo je takrat nemogoče, se izpolni večerni bo mrak. So dolgo noč mi v prsih srček nagaja, ko prek poljan srci mi kljubci uhaja. Morda takrat se bo najina želje spolnila, ko prek poljan skupaj šla bova midva na pot. Skupaj šla bova midva na pot. Ko prek poljan skupaj šla bova srečo iskat. Kot smo omenili, zdelena lepa stara Avsenikova viža, s katero smo nastopili tudi letos na Števarjanu. Katarina Požen. Šel čez polje, sem nekoč bil lep, jasen dan, od svetljeve sobir, dehtel je sončni svit. Vesel sem bil in srečen in preširno razigran, ko zrlo je oko sred polja deklico. Da ves plozit za njo ne šel, bi vroče je popil, to sam bo bil ne vzil, svoj domek jo vesil. Oja, oja, pri meni boš nocoj ti spančkala, oja, oja, pri meni spančkala. Deklica, poslušaj zdaj, kdaj se bo vozila, kdaj bo moj srček tvoj ali že nocoj. Pantič moj, poslušaj me, rada bi te imela, reci kdaj, moje boš dekle.
šel čez polje, sem nekoč bil lep in jasen dan. Od svetle vesobili, drehtel je sončni svet. Vesel sem bil in srečen in preširno razigran. Ko zrno je po posred polje deklico, do ves brzit za njo ne šel bi vroče je obil. Do samo bi ne vzil, svoje domek je vesil. Oja, oja, pri meni boš nocoj ti spančkala. Oja, oja, pri meni spančkala. Deklica, poslušaj zdaj, kdaj se bova vzela, kdaj bo moj srček tvoj, ali že nocoj. Pantiš moj, poslušaj me, rada bi te imela, reci kdaj, moje boš nekle. Ja, takole, dobra glasba, dobra domača narodno-zabavna glasba odmeva tudi danes v našem studiu. Jaz sem se preselila malce nižje, odšla sem k tele gajbici dobrot, slovenskih ekoloških dobrot, ki jih bomo podelili enemu izmed vas. V sodelovanju s Kmetijsko-gozdarsko zadrugo Sloga iz Kranja smo v mesecu decembru samo za vas, dragi gledalci in gledalke, pripravili prav posebne nagradne igre. Ja, kaj vse vam bomo podarili? Ajdova moka, ajdova kaša, koruzna moka, koruzni zdrob, prosena kaša, fižol črn, bel češnjevec, krompir. Jaz mislim, da zelo dobro in bogato gajbico, da boste lahko pripravili v tem decembru še več prazničnih dobrot in da bo na vaši mizi zadišalo po dobrotah. Ja, takole, vse, kar morate storiti, je, da v nadaljevanju pokličete na telefonsko številko 03-56-57177 in odgovorite na nagradno vprašanje, ki je naslednje. Nagradno vprašanje je, iz katerega večjega kraja na Gorenjskem prihaja Sloga oziroma kje je njen sedež. Omenila sem že, da nekje na Gorenjskem, kaj pa vi pravite, pa boste povedali v nadaljevanju. Sedaj pa damo ansamblu možnost za še eno. A že imamo klic? Odlično. No, to je bilo pa hitro. Evo, se slišimo. Halo? Dober večer. Breda pri telefonu. Pozdravljeni. S kje nas kličete? Iz Medvod. Pozdravljeni. Lep pozdrav v Medvode. Kako ste kaj? V redu. Zelo v redu. Zelo v redu. Ja. Gledate našo oddajo? Ja, obvezno, vsako sredo. Vam je všeč? Uživate? Odlično. To je nam tudi v interesu. Povejte mi, gospa, poznate pravilen odgovor? Kako pa je odgovor? Nagradno vprašanje je, iz katerega večjega kraja na Gorenjskem prihaja oziroma se nahaja tale kmetijsko-gozdarska zadruga Sloga. A je to iz Kranja, gospa? Je iz Kranja, pravilno ste odgovorili, tako da tale gajbica dobrot bo romala do vas, oziroma najbolje bi bilo, da bi se oglasili kar vi pri nas na ETV televiziji. Ja, halo, še lahko enkrat, prosim. Pravim, to je pa deneč iz dol dvost hodati. Kar bo rajš poslal, pa plačam poštnino, pa ja, je. Gospa, lejte se, boste z režijo vse zmenili, tam imamo krasne fante, vse vam bojo razložili, tako da ostanite še na vezi do naslednjega vklopa, tako da ostanite z njimi v navezavi, da se vse dogovorite in seveda tale gajbica bo prišla do vas, vsekakor. V redu, najlepša vam hvala za darilo, hvala lepa. Vam tudi lep večer, spremljajte nas še naprej. Ja. Hvala lepa. Hvala vam. Tako. Sedaj pa so spet na vrsti člani ansambla Razgled z novo njihovo lastno vižo. Pomlad deželo je prišla, mi viter visel še. Ti v meni mira ni, ja.
povstane mi kriva belina ti. Nižno bilih roš, jaz poklanjam ti. Šopek nižno bilih roš, znamenje ljubizni ti. Naj nebo bo spet brez mej, mene skončno radaj mej. Mene skončno radaj mej, naj nebo bo spet brez mej. Nižno bilih roš, jaz poklanjam ti. Šopek nižno bilih roš, znamenje ljubizni ti. Naj nebo bo spet brez mej, mene skončno radaj mej. Mene skončno radaj mej, naj nebo bo spet brez mej. Mene skončno radaj mej, naj ne bo bo spit brez mej. Ja, gledalka iz Medvod, ki nas redno spremlja, vse tako je rekla, je dobila tole gajbico dobrot in pravijo mi iz režije, da je presrečna in zelo vesela. Seveda boste imeli tudi vi možnost v naslednjih dveh oddajah nas še poklicati, kajti podelili bomo še dve takšni gajbici, tako da se splača ostati z nami. Z Maro pa so še vedno več kot odlični ansambel Razgled, s katerim bom še malce poklepetala. Prej sem rekla, da me zanima, kaj kaj počnejo trije dečki, možje in pa ena gospa v svojem prostem času, pa jih bom kar malo povprašala. Kaj je tisto, kaj vas, poleg glasbe seveda, še navdaja? Uživam na vrtu, vrtičkarji. Odlično, super. Pa hribi. Hribi? Večinoma kar hribi. Aha. Družina vzame zelo veliko. Časa, ne? Ja, ja. Same punce doma je dosti dela. Aha, evo. Kolik punc imate doma? Tri. Tri, odlično. Ženo vred. Ženo vred, evo. A imate kaj besede? Zadno. To zadno, evo, ja, tak mora biti, ne? Kaj pa, Kristijan, kaj bo? Različno. Malo z glasbo še je dodatno, pa hribi manj zdaj, ker je družina. Tako da, ja. Družina pa glasba. Odlično. No, dobra glasba in ta prava družba sta nedvomno dobitna kombinacija za pravo fešto. Seveda pa jaz pravim vedno, da ljubezen, dobra glasba gre tudi skozi želodec. In kot glasbeniki se srečujete verjetno z različno gostinsko ponudbo. Kaj bi rekli, kaj vas najbolj vaše brbončice razvaja? S čim vas gostinci? To je ena od anekdot, ja, evo, smo prej mamo govorili. Se pravi, jaz pa pevka, ne? To je nekaj neverjetnega. Ker pride ti voziček s piškoti, mi dva pozabva igrati. Aha. To, greva. One dva pa špilejta. Tako da ja, to je sladkarije nas kar sezujejo. Se tudi vidi, a ne? Ja, jaz sem glih prej rekel, da sem bil vesel, ko sem še nošel gor spravo, ko sem rekel, da je moja šivilja za narodno nošo ne more toliko hitro šivati, kot kar jaz jem. Veš kaj, Kristijan, srečo imaš, da so tule v studiu ravno včeraj pekli piškote, tako da potem boš vabljen tjale k mizi. No, pa tudi pevka seveda se bo tudi našlo kakšen košček piškota.
Zdaj pa takole mi povejte. Se vam zdi, da se je gostinska ponudba kaj spremenila v teh časih? Kaj bi rekli? Se kar je. Se je, a ne? Ja. Trendi so drugačni. Ja. Pa tudi doma imamo gostinca, ki je državni prvak, pa vemo, kako je zdaj, ko v Ljubljani dela. Je tudi šef kuhne in vemo, kaj se dogaja. Tako da. Odlično. No, nekoč mi je moj dober prijatelj, muzikant, rekel, veš kaj, Maruša, ko bom jaz zbral ta pravo gostilno, pol se bom pa vženil. Ali pa vas tudi tak? Ali ste že vženjeni? Eden jo še ali zbira. Ali ga še iščete gostilno? Eden še gostilno išče, aha, ja. Aha, evo. Ostali smo pa že. Takole se pravi, od kitare na desno je pol... Smo že zbrali gostilno. Ste že zbrali gostilno. No, malo za šalo, malo za res. Ampak seveda je, verjetno tudi vi kot glasbeniki veste, da je odločilnega pomena pravzaprav vse na poroki, kaj ne? Ja, more biti hrana, glasba, pijača. Tako. Predvsem pa družba, no. Ljudje so najbolj važni. Tako, prijatelji in družina, ki stojijo ob strani, ja. Ja, vse se začne pri hrani, vse se začne pri dobri domači narodno-zabavni glasbi in danes z mano v studiu ansambel Razgled. Ne vem, kaj se dogaja z mano, sedmi vele prebivam si, življenje je njem kot zabav. Ljubezen spreminja ljudi. Ko srečaš najlepše dekle, v življenju se vse spremeni. V življenju se vse spremeni. Najlepše dekle, v življenju se vse spremeni. V življenju se vse spremeni.
poletni čas, pomemben notranji je glas. Srce nam kaže pravo pot, mu zaupati je treba. Skozi stoletja vsa, le srečna nit to pot pozna. Čar ljubezni druži vse in spomine v nas prebuja. Se seli, se kamini vsi prižgo, ples snežink na zdrami, naravi medved trdno spi, v sreči leto se poslavlja. Bistveni le letni čas, pomemben otranji je glas, srci nam kaže pravo pot, mu zaupati je treba, skozi stoletja vsa. Srečna nit to pot pozna, čar ljubizni druži vse in spomine v nas prebuja. Skozi stoletja vsa, le srečna nit to pot pozna, čar ljubizni druži vse in spomine v nas prebuja. Vsakdo se rad spomni na dni, ko smo bili skupaj še mama. Še v meni živi. Kadar domov misel hiti, spomnim na ti, zopet se mama. Tvoje oči so biser noči, udalji še vidno žari. Zato vsakrat vračal se bo. Kdo bo v strud plačal ti kdaj, rekel samo hvala se mama. Dobra kot kruh si zmiraj bila, takšna še vidno si vsa. Dala si nam sreče zaklad, mirne noči, sončne dni mama. Zato vsakrat
vračal se bo. Je tako lepo, ponovno ste nazaj, oziroma smo nazaj v oddaji Skupaj po domače. Še vedno sem v družbi odličnih glasbenikov današnjega večera. Ja, hitro mine tale čas in tale december nam je že postregel z pravim mrazom. Ampak veste, kaj jaz čakam? Tiste bele oblake, bele snežinke, o katerih so ravno kar prepevali Poskočni Nuša Derenda. In jaz upam, da se mi ta želja uresniči, da bomo se lahko kepali in sankali nekje po hribih in dolinah, seveda. Ja. Če še ni zadišalo po prazničnih piškotih v vaših domovih, je čas, da to storite, da jih začnete peči. Se veste, do Božiča je še par dni, je še kakšen teden, ampak je treba prej zalogo narediti. Če pa slučajno ne boste vseh piškotov pojedli, pa kar pokličite tele, tule ob moji desni strani, ansambel Razgled, jaz verjamem, da bodo pojedli čisto vse piškote. Šumi pod starim mestnim gradom, med pročeli hiš, sred gora zelenih travnikov, mesto kamnikov živi. Jer skozi čas nazaj popelje nas nešteto zalih fantov, preliznic svih deklet, naš ponos, ljube domovine, sem raznašajo v svet. Je Marila za pasom zlata ura, panci s ponosom globuk peru zatakne, ko pojde k deklitu riskati na vas. Lepa deklita v krila so odita, vitke in pasove s klipanci krasijo, pletene nogavice, črni čivli auba, z njimi fantov srce ulove. Draga, kaj zdaj ih tiš,
skupaj oboj. Zadnji poletni dan. Hladno starost so pobrala strah, cvet je bil njen ubran. V srcu objima lep je ostal zadnji poletni dan. Kaj ti je drag? Ja, jaz sem že pred domačo hišo. Nagrado smo že podelili, z mano pa je zopet Kristjan. Sedaj pa pa nekaj besed namenila tudi vaši glasbi oziroma o ustvarjanju vaših lastnih viš. Slišali smo jih že kar nekaj. Zanima me, s kom sodelujete pri ustvarjanju novih skladb? Ja, sodelujemo z nobenmo, no, tako se pravi, kakšne strokovne nasvete poiščemo, tja pa, sem pa tja, no. Drugače smo se pa odločili, da ansambl Razgled ustvarja lastno skladbo, se pravi in besedila in glasbo. Dokler nam bo tako šlo, bomo tako ustrajali. Glasba sicer kar ureje z nas, no, vsako vajo, kakšna nova, lahko tudi spontano pride. Sami ustvarjamo, no, za enkrat. To je nekaj najlepšega, ne? Ja, prepričanja smo, da to ustvarja nek lasten zven ansamblu. Nekomu si všeč, če jaz pravim. Tako. Ni rečen, da množici, ampak smo že prišli do pozitivnih odzivov, no, kar se naše glasbe tiče. Glede na to, da se vam je nabralo že kar nekaj skladb, imate mogoče namen izdati tudi kakšen CD? Ja, trenutno mislim, da smo posneli ta šesto skladbo. V decembru zdaj pripravljamo aj sedma. Šesto zdaj v decembru tudi video spot bomo snemali, sicer je priredba že obstoječe ljudske skladbe. Bomo pa izdali tudi CD, ki se jih bo nabral, ne vem, tam nekje 11. No. Odlično. No, vsekakor je CD oziroma zgoščenka, kot rečemo, kar nekako v zatonu. Ne? Mladi, če dalje bolj posegamo, bom rekla, po YouTube kanalih, po seveda na mobitelu imaš vse zdaj že gor. Kaj misliš, je še vse en treba ustrajati pa posneti CD-je? Kaj bi rekel? Ja, če mene vprašate tako, izdaja CD
je fino takrat, ko je ena skladba izmed repertoarja, ki je lastenga, vsaj toliko uspešna, da se ljudje zanimajo za tebe. Drugače pa mislim, da je danes video spoti in take predstavitvene vdaje, kakor je vaša, veliko boljša reklama, kakor pa CD. CD je bolj vizitka danes, no, kakor pa nek prodajni material, da bi lahko te stroške ansambli pokrili, ki jih imamo s ustvarjanjem in snemanjem teh skladb. Tako, v bistvu ustvariti en CD je kar velik zalogaj, ne, finančen. Ja, sicer tukaj imamo to srečo, da ustvarjamo sami, potem, kot sem omenil, je moj dodaten hobi lasten studio in nam gre eno skladbo, smo posneli sicer v M-Media pri Tadeju Miheliču, drugač pa, če nam zazveni doma, posnamemo doma. Tako. Odlično. No, v vsaki vdaji se skupaj z glasbenimi gosti dotaknemo tudi kakšnega slovenskega pregovora, ker sem jaz kar zelo tradicionalna glede tega, kar se tiče. No in za danes sem izbrala naslednjega. Ako prvega dne v adventu na Barbaro jem raz, trajal bo v zimski čas. No, sicer danes ni prva adventna nedelja, ampak danes zgoduje sveta Barbara, mimo grede zavetnica rodarjev, ja, rodarjev, da se ne bom zmotila. No, kaj praviš? Sklepava, da bo meseca decembra mrzlo. Si pripravljen na mraz oziroma ste vi pripravljeni na mraz? Mi kot ensambl smo pripravljeni. Na vajah imamo eno tako luštno staro kmečko peč, tako da naš Marko za kur, kadar smo prnemo. Tako da to bo šlo. Kaj pa, upajmo, da bo mraz, no. Kaj praviš? Imaš raje mraz ali zadnji poletni dan, tople poletne dneve, noči? Ja, jaz bi se težko odločil. Lahko je romantičen in zadnji poletni dan, kakor tudi kakšna topla koča, ki je. No, evo. No, verjamem, da poskrbite, da ste na toplem. No, pri nas doma je že mimo grede tudi polna kurilnica. Jaz sem poskrbela za to, da smo pravočasno jo napolnili, da me slučajno ne bo zeblo. Če pa slučajno zdele prasketa pri vas v kaminu, pa še toliko bolj uživate tudi v naslednjem videospotu. Solza, moja mladost, ni ga zlata, da bi našla, spit tebi most. Za me je grena, tu i ne glas, in pretrd korak, ki riže čas. Usilil nemir, seje večir, z njim krke sanje, misel na dom, nihče nocoj, ni tu z menoj. Dolgo že boli, me domo tužje, misli ne vedo, nekot nekam, želim si lastovke, ko odletijo in se vračajo v domači kraj. Pa mi rodil, pozdrav zdrhtijo, pelite ptice, me spit nazaj. Je
Zdaj bo pa naš Simon zapel eno spogledljivo, tako lepo skladbo od Toneta Rusa. Gremo, Simon, pokaž svoje nižine. Kaj boš ti meni namigovala, do zdaj pa z drugim si le plesala. Kaj boš ti mene po strani gledala, saj nisi za me se lišpala. Na vasi so lepša dekleta kot ti in vsaka za mene poljubej ma tri. Za vsako bi hodil po vasi še bos, ali ti pa dobiš le figo pod nos. Fantič na listvi stoji od svoj.
deklitar, deč nagel dobi. Takrat se mu lunca poredno smehlja, a pan si zauriska, ker nagel ima. Ja, v moji družbi so danes več kot odlični ansambel Razgled in občudujem jih, kako dobro izvajajo Avsenikove polke, valčke. Ni važno, kaj samo, da je dobra slovenska narodno domača glasba. Seveda imajo veliko prednost tudi to, da imajo ob sebi pevko, kajti njihov repertoar je tako seveda širši, a ne? Kaj bi rekla? Širši nasploh in tako, ja, res ne. Ne, mislila sem kot širši na nabor. Kaj ste mislili? Ja, seveda se potem večji repertoar, seveda, ker je tudi pevka zraven in je potem tudi več pesmi, seveda. Kaj bi rekli kot pevka? Kakšne so želje za bodoče? Čim več prevoženih kilometrov? To smo jih že kar precej prevozili, ampak sploh ni panike, ker to z veseljem počnemo in jih bomo še veliko prevozili. Ja, itak, seveda. Odlično. Torej imate v nadaljevanju, ste rekli, cilje, želje. Kdaj jih boste začrtali? Januarja jih boste potem povedali, ali že zdaj kaj povemo? Januarja bomo začrtali natančne, ampak lahko povemo okvirno. Udeležili se bomo kakšnega festivala, da se predstavimo publiki, širši, pa lastne skladbe še delati naprej, pa kakšen spot, video, tako da nasvidite po televiziji in v živo. No. Odlično. No, jaz sem zelo vesela, da ste se odzvali po vabilu. Hkrati vam želim čim več prevoženih kilometrov, čim več prešpilanih špilov in oči, čim več piškotov na nastopih in pa seveda dobre glasbe, dobre volje še naprej. Hvala lepa, tudi mi smo zelo veseli, da smo lahko danes z vami, pa še kdaj. Odlično. Torej, dragi gledalci, dragi gledalke, uživajte še v 10 minutih, kolikor jih še imamo našega skupnega druženja. Dom svoj zapustil in šel sem svet, kako moj oče, Ribnički pušec mi je okras, mislih domača ribnička vas. Koder zdaj hodim in kjer živim, viskam in pojem, se neč ne bojim. Zdaj zavriskaj zapoj, jaz zavriskam s teboj. Kot nekoč sem doma, se še spomniš, mamica, ko zapil sem na glas, da je čula vsa vas. Saj vesil sem ribenčan, veselo pojem noč in dan. Mamica, ko zapil sem na glas, da je čula vsa vas.
zdaj vesel sem Ribančan, veselo poje noč in dan. Pozabil sem na glas, da je čula vsa vas, saj vesel sem Ribančan, vesela pa je noč in dan. Sred dolin. A v prsih je nosil ljubizem, svetlejšo kot drugi ljudje. In bil je o soncu in zvezda, čeprav je jokalo srce. In z pismijo nižno drhtičo, ljubizem je trosil med svet. Pričaral z njo večjo lepoto, kot vi gredi sončne je cvet. Katarina, zdaj pa pripravljena še za eno jodel, polko kraljica jodlanja, naša Katarina res to zelo srcem počne že od malega. Bila sem majhna deklica, vsa polna žel in sanj. Veselo sem prepevala, veselo vriskala. V srcu pa nosila sem največ od vseh želja, da bi postala jodlarka, kraljica jodlanja. Trae la curi, trae la curi, trae la curi, luri, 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 luri
dium, yala la uri, hola la dium, yala la dium, yala la dium, yala la uri, hola la dium, yala la dium, yala la dium, yala la uri, hola la dium, yala la dium, yala la dium, yala la dium, yala la uri, yala la uri, yala la uri, yala la uri, yala la uri. Zdani već san od ruških dni, ostao je le spomin. Ne rabim krune, ne zlata, ne sreće si želi. Nesreća spremlja tudi vas, želim vam iz srca. Sem vaša in ostanem še, kraljica Jordanija. Ja, kraljica Jodlanja, nedvomno odmeva v našem studiu tudi še kar, še kar, še kar. Ja. Ampak čas je, da se poslovimo. Hvala lepa, da ste bili tudi danes v moji družbi. Pridružite se nam tudi prihodnjo sredo. Ponovno bomo dobrodelni, podelili bomo ponovno nagrado in splača se nas gledati, splača se nas poklicati. Upam, da boste tudi vi kdaj dobrodelni, dragi gledalci, dragi gledalke. Lahko vam povem iz lastnih izkušenj, da je nekaj najlepšega, če nekomu nekaj podarimo. Še posebej tistim, ki mogoče v teh predprazničnih dneh nimajo tistega, kar imamo ostali ljudje. Kaj več mogoče naslednjo sredo, drugače pa lepo se imejte. Veliko se smejte, radi se imejte, ansambel Razgled bo še eno zaigral. Hvala lepa tudi vam, da ste prišli. Mi pa se ponovno vidimo v sredo. Lahko noč. Thank you.